Good morning, wife. Good morning, husband. Slogan filma obljublja, da bo zaključek trilogije vrhunski, a rezultat je žal nasproten. 50 odtenkov svobode je najbolj dolgočasen trilogiji, deloma tudi zato, ker vsebuje največ seksualnih scen. Te namreč niso posnete senzualno, ampak po šablonah, ki se zgledujejo po MTV-ju, kar pomeni, da se kamera pase na detajlih lepo osvetljenega ženskega telesa, glasbena podlaga pa je skoraj da v ospredju. Are you like a married couple now? So with these sex scenes? I mean, this is gonna sound bad, but it's almost like brother-sister. Film je tudi romantična drama in skuša predstaviti kompleksno razmerje med Anastasijo in Christianom, predvsem potrebo po rasti, razvoju in prilagajanju. Ta del je morda najbolj dodelan, čeprav se ne uspe izogniti prikazu Christianovega pogosto srhljivega nadzorovanja Ane kot nekaj romantičnega. A to v tem žanru ni nič novega in najbrž bo preteklo še nekaj časa, preden bo popularna kultura zacopanost in zalezovanje prikazovala kot dve različni zadevi. I assume you have a stunt double. You weren't chasing your own cars in the film? No, well, I did some of this driving. You did? Yeah. Are you a good driver? I'm a really, really good driver. Žal je film tudi thriller, pri čemer pogrne na celi črti. Kot prvo se ne zgodi nič nepričakovanega, kot drugo so vsi liki bolj neumni kot junaki poprečnega bi-hororja. Med drugim Christian najame najbolj nesposobne varnostnike na svetu, ki skoraj da bolj škodujejo lovu na zlikovca, namesto da bi zaščitili pred njegovimi dejanji. S 50 odtenki svobode lahko pričakujemo tudi zaton žanra mommy porn oziroma pornografija za mamice. Po eni strani je to v redu, se so ti filmi in knjige dokaj za nič, po drugi strani pa so nagovorili publiko, ki je po večini spregledana in bi si zaslužila več pozornosti. V kinu je pred film prilepljen napovednik za komedijo I Feel Pretty z Amy Schumer v glavni vlogi, kar je videti kot zelo dobro priporočilo za naslednji obisk kina.